Živijo perica, Zdravo, zdravo. kje si karantenc? Evo me doma, v spalnici se Doma. snemam. Bravo, uživa s familijo, a? E, čakaj, mislim, da ste sliši, čakaj, te dam, sem te dal na zvoček, te dam na slušalke, evo. A? Evo, zdaj je boljše, zdaj. Zdaj boljš, the best, stari. In, uživaš? Totalno, ja. Ja, se ti že kaj meša? Ni tako grozno, nismo se še poklali, ampak sem mislil, da bo hujše, res ti povem, sem mislil, da bo hujše za vse vključene, ne, ampak nekako iz dneva v dan nam ratuje. Prehranjujem se ful boljše, ker žena fantastično kuha, tako da ko sem sam, pa nekaj delam z računalnikom, ponovaj doma, pa kar nekaj skočim na hitro pojesti, pozabim jesti vmes, ne, ampak zdaj pa je tako redno. Silo, pa tako ne. Tako da ima karantena tudi pozitivne plati. Super, star, jaz sem se zredil, po moje, za ne 5-6 kil že v teh 2 tednih. Res? Ma, itak to pašto, pa rajš, pa krompir, stari, in to bi kar jedel, migam pa itak nič ne veš. Ja, se ne, Katastrofa. tu je po te plati, pa jaz nisem zredil nič. Tehtam se pa skoraj vsak dan, tako da, ker malega ponovadi tehtamo tako, večina mam je takih, da veš, takoj ko je kilo dol, pa se rebra malo vidijo, je tako, tako le, jaz sem imel rebra celo otroštvo in v redu je. Meni so se videla rebra od tukaj, stari, od tukaj, zdaj ne vidiš, tudi ki se snema, ampak tako res vsa so se videla. In to celo otroštvo sem bil tak suhec, da ubi Bože, ampak rajko. Evo, pa greva lahko kar na leto, ne, kakor si tudi nekaj telovado, da ter. A samo 1 minuto bo v karanteni, Pa jebeš karanteno, folk ne zanima karantena, stari, vsi imajo polno pizdo te že. totalno zanima, folk. V povezavi pa s stand-upom oziroma s temi stvarmi ti moram povedati, da eni dvakrat, trikrat, pa veš, da nismo toliko zdaj zunaj, gremo za 1 urico ven, se sprehoditi pa to, ampak, ali pa na bencinski. Dvakrat, trikrat so mi ljudje ogovorili in so prav rekli, hvala, ker mi krajšaš karanteno, ne. V smislu, gledal sem na YouTubu, smo šli s kolesi, pa en tip je rekel, lega na kolesu, lega, pa včeraj sem gledal, sem imel cel ta binge, kao, YouTube posnetkov, tako da, hočem reči, da ljudje se očitno ful zatekajo k tem vsebinam na netu, ne. A, in se to dobro, da si dal ven, ne? Ja. Zakaj Ne, smo tu vse mislim, ta zdaj, šparo? ne govorimo zdaj o filmu Leto, govorimo na splošno o vseh komičnih vsebinah na YouTubu, ne. Jasno, jasno. Ma smeh zdaj, stari, to folk rab, ne? Se tudi mi rabimo, vse kaj drugega gledamo, ne? Se ne moreš skozi politike trajbati. Zakaj si tu vse ta rabo, stari, da zdal ta film ven? Ker je oseben. Ker je oseben, ker noter so, ne samo moje življenje, je tudi osebno življenje, mislim, intimno življenje drugih ljudi, ne. Ampak se mi zdi, da ko dovolj vode preteče, potem si lahko privoščiš tudi tako stvar dati ven. Nisem jo pa niti posnel z namenom, da zdaj avtomatsko takoj dam ven najširši publiki, ampak je bila ideja, da se to arhivira, pa da se tako z 10-letnim ali 20-letnim odmikom, distanco, da se potem to pogleda, pa se malo nasmehnemo sami sebi, kako smo bili mladi in nastopali za neke bedne honorarje in tako naprej. Ja, ampak je zanimivo to, kar si ti rekel, ja, dejansko že kar nekaj ljudi, ki so noter, komikov, ki so noter v filmu Leto, jih ni več na sceni, ne. In že takrat, ko smo snemali, jih je nekaj že odpadlo, tako da ja, to se vse skozi sproti dogaja, da in ljudje pač dvignejo roke in potem rečejo, ok, enough of this shit, grem jaz delat nekaj od 9 do 5, pa imeti malo bolj mir, pa tako. Predvsem je glede, ko se odločiš biti komik, ne, predvsem je ta, ko sva se prvič že pogovarjala, ta nek dolgoročni plan, to je problem, ne, kako to sfurati, lahko je biti komik leto, dve, tri, ne, ampak kako to sfurati 20 let, ne, kako to sfurati. Enkrat, ko sem šel v Bosno po 20 letih, en možakar, ki ga poznam, tako odkar vem zase, sem ga poznal, ker je živel čez cesto, njegov sin mi je bil idol, je bil 2 leti starejši, pa to, mi je rekel, Perica, pazi se, ti si se odločil biti komik, pa pazi se. Čkalja je umrl v bedi. Ne. A ti poznaš Čkaljo? Ne.
ne poznaš. Čkala je tako quintessential, quintessential figure, tako kot je recimo Ježek za Slovenijo, je Čkala za Jugoslavijo oziroma Srbijo, lahko rečemo kar Jugoslavijo. Ne. Tako da, predvsem je to, a boš tako imel pestro življenje, pa nastopa po vse, pol pa na stare leta pa preživlja v neki bedi. Ne. Tako da, to je predvsem tako vprašanje. Ne. Ja, mislim, dokler se da s tem preživljati, ne, je šel vse v redu. Ja, ma da se, samo moraš biti pameten, ne smeš nič vzeti zdravo za gotovo, moraš vedno razmišljati vnaprej, ne. Pol se pa da. Dobro, za nazaj, ko kar si govoriva, tudi tvoje podcaste sem najdel na spletu Ja. in od Vodopivca. Ok. Povej mi malo spominu na to dogajanje takrat. Ja, nič, takrat Jan že štartal to, konkretno že štartal to mrežo in sem rekel, ajde grem probat tudi jaz posneti podcast, mislim, narediti podcast in snemat. Pol mi je tako svetoval, dej neko frekvenco, ki bo taka znosna, dej neko kvir, da boš vedel, kaj sploh snemal, se lahko zaneseš na neko formo, pa tako naprej, mi je dal kar nekaj uporabnih nasvetov že. Ampak jaz seveda, kot vsak drug, sem pristopil k temu z nekimi svojimi cilji. Ne? In moj cilj je bil prvo, da vidim, a mi bo to sploh šlo, glede na to, da nimam nekega visokega mnenja o lastnih sposobnostih v smislu človeka, ki zna bluziti v nedogledu. Tako kot to počne Bill Burr, ne, ko je res tako neverjeten v tem, koliko on sproducira tega šita na tedenski bazi. Drugo je pa to, da fajn je recimo, če si komik, pa si samo komik, to so si tudi že pogovarjali, si enodimenzionalen. Ne. Tukaj pa poskušaš malo razvijati tudi to, kar ti zdaj počneš recimo, torej voditeljsko vlogo. Ne. Sem bih pogledal včeraj to z Žerjalom, ki sta posnela. Mi je bilo zanimivo tisti momenti, ko zdaj Žerjal končal odgovor in zdaj ti, a ja, fak, zdaj pa moramo vprašanje zastaviti, zdaj ne bo teklo, če bomo tiho. Ne. Tako da fajn je, kako bi rekel, fajn je razvijati tudi te neke stvari, ki so kao samoumevne, ne, zdaj, če si nastopač, če si javna oseba, če si komik, pa si vajen odra, pa boš avtomatsko tudi dober voditelj. Ni, ne bi rekel, da je to samoumevno, ni avtomatsko. Ne. Tako da iz tega vidika sem malo, lotil sem se, da bom mač malo razvijal te voditeljske sposobnosti, da bom malo bluzil v kamero, brez da dobim feedback nazaj, kar mi je načeloma težko. In tudi sem razmišljal, če bom vsak ten razmišljal, o čem sploh the fuck govoriti, ne, bom potem tudi prišel ven z nekimi premisami, z idejami, ki potem lahko uporabim v stand-up. Ne. To zadnje se zelo ni izkazalo za res. Ne. Tako malo nič sem dobil inspiracije iz tistega. In potem sem fural podcast koliko eno leto, vmes posnel 20 epizod. Pol pa sem rekel, ok, zdaj pa ne bom več, zato ker se ne splača, ker je ful enega dela. Nekje en cel del nek mi je šel za to, da jaz to posnamem, da uploadam, da opremim z nekim tekstom, z fotko. V bistvu je to, kar ti počneš na nek način, čeprav je video zraven, lažje. Zato ker posnameš, cak, bum, daš gor na YouTube, ni treba, oziroma ti se pa potrudiš, daš še v opis noter po minutah pa tako. Ampak tam pa je bilo kar nekaj tega, nekega daš gor, pa ne vem, sem že pozabil, kjer program si mogel imeti, pa ne vem, v glavnem. Ja. Audacity ste naroboš tudi delali, če googlati. Ne za snemanje, ampak še nekaj, ne vem, za ta nek server, kaže, ne spoznam se na te stvari, pa to tako utruja, ampak on mi je kar zapacal računalnik za eme, trime, štirime programe. Porabiš še to, ta program ti prav prija sliko pomanjšaš, ker ko si ti nabere full tech fotk, ki full plat za sede, pol mi je dal en program za manjšanje fotk, pa ne vem kaj, pa je bilo tisto čak, ok, to je zdaj full enega dela zraven za vsak podcast objaviti. Ampak ja. No, sem fural in potem imaš opcijo. Ali daš, nabaviš nekega sponzorja, ne, ki ga malo nekaj oglašuješ in on ti nameni, ne vem, neki, ne vem, 50 evrov 100 na epizodo, ali kaj takega, in ali pa 20. In potem na ta način furaš, da si ti vseeno nekaj splača, ali pa pač rečeš, ok, dovolj, nekaj smo odnesli od tega,
zapiramo bajta. Ta 20 je bil ful lep callback na Google, ki ti je dal 20 evrov za ta zadnji podcast ali kaj tazga. A ja, ja. Ne, ne, ni, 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 ni dal Google. To ni dal Google. Ne vem, ti ste narobe razumel, to sem jaz dal Anžetu za zahvalo. Za, pač za... A ja, točno, točno ti ja, dal Google, jaz. Ja. Škoda, nekaj ceta sem nazaj že to gledal, ampak ja, 20 je bila stara. 20 epizod, 20 evrov za to, da, da, da podpiramo aparatus.si. Bom po linku spodaj vpisal, tako da si lahko gledalci in poslušalci to še podrobno pogledajo, ful ja. Nekih vsebin si generiral tudi. Drugače, toliko si rekel, Bill Burak si omenil, ne? V bistvu on tudi ni ful premis razdelil v tem podcasti, ne? Ja. Ampak je te osnovne ideje, kakor si si tih, si si jih tudi ti obetil, ne? Da jih boš dubil, ja. Jih je polo unesel v te klube, ne? Ki imajo tam pač to kulturo, da na dnevni bazi lahko večkrat nastopaš in jih je v bistvu na odre pol razvijal tudi. Ja, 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 ja. Mislim, da ne bom rekel, da mi je absolutno jasen njegov modus operandi, ne, ampak mislim, da, da on precej razvija to že tako s podcasti pa z vsakodnevnim tem nekim tuhtanjem pa on je rent komedijan, ne, in potem ko si sam s kamero dejansko ne boš delal for na tududumc, ne, ampak ja, boš, boš rental, ne? In, in potem ni težko razviti rent na ta način, ne boš. Ne? Si kdaj razmišljal, mislim, te še kdaj prijel, da bi spet začel delati? Podcast? Ja. Pa ja, lej, zakaj, mislim, zakaj pa ne, začneš, ko, ko, ko se ti zdi smiselno, ne, ko, takrat, ko, ko, ko imaš čas za to, ko razmišljam tudi na kakšen način, recimo YouTube uporabiti na boljši način, ne, ker Marko Žerjal si ga je zelo lepo oblikoval k, nekako k svojim nekim, naredil je svojo stvar, ne, na, na YouTube, ne, da Kobal me je klical. Kobal me je klical dva dni nazaj in me vprašal, kaj se njemu zdi, da bi on štartal YouTube kanal. Ne? Nujno, ker, nujno. Ker je rekel, da se mu zdi, da, da, je, da čuti to potrebo ljudi, ki rabijo te neke vsebine, zdaj rabijo ta nek kontakt tudi na ta način, pa očitno ima željo, ima čas, ne? Ker zaradi nastale situacije pred koronavirusom. Ne, tako da ja, ja. Tudi igrati se s psom cele dneve ni toliko zabavno. Tako da, ja. No, po drugi strani, jaz sem se mogel zapreti v spalnico, da lahko se lahko pomenim s tabo. Evo, vidiš, to, to so te razlike. To so te razlike. Dobre, stari. No, Kobal, ja, Kobal stari legenda, ampak vidiš, on je cel življenje tudi delo, ne? Cel življenje delo, pa pa pizdarja naredil, ne? Ja, ja. Aš, ti recimo, zanič, ko so se enkrat menila, si rekel, da ne veš, ko bi ti nekaj novega zdaj lahko povedal, ko se se o generiranju materijala malo pogovarjala. Pa ja, meni se to pogosto dogaja in potem preprosto ne, tako, si privoščim ne iti na odr, ne, ne, nekaj časa z, mislim, niti ne sprobavati, dokler nimam feelinga, da imam nekaj približno, da, kar, kar sem, da, da ni fora zaradi fore alfa ali pa fore, ker moram jih napisati, ampak tako si vzamem, vse to je taka v bistvu zelo, ko bi rekel, lagodna pozicija, si lahko to privožiš, ampak ja, in pol, če, če si dovoliš na, biti na, malo na off, tako nekaj časa, potem mene stvari same po sebi privrejo na površje. Recimo, ne predstavljam si, da v naslednjem letu ali pa pol leta po tem, po tej epidemiji in karanteni in tako naprej, da v teh šestih mesecih vsak izmed, ali pa večina izmed nas ne bo imela nekaj na to, ne, na, ali pa na samo, na sam virus, ali pa na, na lastno življenje med tem, ali kakorkoli, ampak ponovadi te, te travmatične stvari rodijo material, ne, tako da, ja. Ja, pa kul je tudi, ker je to po dolgem cajti ena skupna referenca, ki bo imela cela Slovenija oziroma celo cel svet, ne. Ja, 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 škoda, da se je ta Kuzmano Rost zgodil pred koronavirusom, to je bilo en, ful eni primerjav note, a veš, da prije zdaj ven kmalu. Ja, upam, upam, ja, tudi ja. Ga nisem mogel jeti pogledati. V enem komentarju Uroš napisal, da ne, mogoče že ta vikend, tako da ja, bo, bo zanimivo. E, ena stvar se mi je pa zgodila, to ti moram povedati, zaradi tega karantene, pa te, oziroma z, kaosa, ki ga je povzročil koronavirus. Ne. Jaz, kot veš, sem doživel vojno v Bosni, ne, in zaradi tega se mi je vedno zdelo tako, da sem bolj
pripravljen na izredne situacije. A razumeš? Da sem bolj v smislu, jaz sem videl, kako se stvari porušijo, zdaj pa sem bolj pripravljen, če taka stvar se zgodi, spet neka vojna, ali karkoli, bom ful bolj pripravljen. V bistvu pa se je zgodilo lih kontra. Ne? Ker sem začutil zelo, zelo podobne feelinge kot takrat, ne? Ker sem videl okrog sebe zelo jasne paralele s tistim stanjem, sem padel eno tako ful, ne vem, če bi temu rekel paniko ali kakorkoli, ampak preprosto ta travma, ki je bila nekje 25 let zakopana, noter je kar privrela na planu, stari. In začel sem ženi napolno težiti, da ti sploh ne veš, kaj sledi, da tako cel sem bil tako totalno, ono, vsi alarmi so se mi vklopili in tako naprej, hotel sem jo posest in ji dopovedati, kako zgleda to, ko se kaj takega zgodi. V resnici pa ful sebe nisem videl zunaj, razumeš, zato ker je bilo vseeno malo pretirano in prezgode za tako reakcijo. Čeprav moram pa povedati, da vseeno pa tudi zdaj, v tem trenutku, ko se nahajamo, ni to daleč od tistega kaosa, ne, ko sem ga tako doživel. Se mi zdi, da ni bilo brez podlage to, ni bilo, da sem nekaj, ker, ampak hočem reči, preprosto ta nek strah, neka stvar, ko je, neka travma, ko se je doživel in potem, ko vidiš, da se stvar ista dogaja, približno kar nekaj pride ven iz tebe in ti to, fuck. A si doživel kaj anksioznosti v tem času? Pa depresija, stari, kot reka. Depresija. Ampak, a imaš ti slučajno tudi zato, ko imaš mehnega otroka, pa gledaš bisti na sebe kot ta mehen otrok zdaj v tej pizderike? Ne. To je bilo povezano s predvsem s tem strahom, ko se začne neko sranje dogajati. Ne? Se zelo stvar stopnjuje. Zelo se in zelo dokaj hitro se stopnjuje. Prvo je zajbancija. Ne? Prvo je kao, ha, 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 vojna, kaka vrata, ona, ha, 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 i tukaj isto, kak virus. Jaz sem isto bil cepec, ki sem mislil, da ljudje, ki širijo paniko, da so budave. Ne? Ampak to je zato, ker vse te svinska gripa, pa ne vem, kaj je bila ptičja, pa vse to, to ni prispelo do nas in zaradi tega smo bili bolj taki, da ok, to si nekdo tam zmisli, kao da je ful nevarno, v bistvu pa sploh ni, ker se nam nič ni zgodilo. Ne? In to je bilo naše dojemanje vse, tokrat se nas je pa konkretno dotaknilo. Ne? Ampak ni šlo za to, da jaz zdaj malega obvarujem. Gre se za to, da ko se taka stvar zgodi, pravim, se stopnjuje. Ne? Prvo smeh, zajebancija, potem po tistem vidiš, da ok, vrag je vnesel šalo, ne? In folk začne kupovati, masovno začnejo zmakovati stvari v trgovinah, začnejo se pretrgati te neke dobavne verige. Na to pa sledi to, da ti imaš denar v roki, pa ne moreš nič kupiti z njim. Ali pa greš na bankomat, pa bankomat reče, ne, žal, ti ne dobiš danes denarja. Ne? Sicer takrat jih niti ni bilo, ne? Če jih je bilo, ampak hoče reči, denar rata tako, nič vreden. Ne? Tako da ja, vse to in potem pojavi se nek strah za lastno bitje in za vse tiste, ki jih imaš rad, torej za komplet, za tvoje starše, za vse tiste, ki jih imaš rad. Zdaj ti, tuj, če je neka vojna in tuj, če se nekam spokaš in zbežiš v Švico, ki je tokrat, kar ni se izognila, sanjo je kar najebala, ampak v tem primeru ne moreš poskrbeti za vse, a razumeš? Ti spakiraš sebe, ženo, otroka, ampak starši so ponovno tam nekje na drugem koncu mesta ali pa na drugem koncu države in potem ne moreš še za njih poskrbeti. Tako da predvsem ta nek občutek nemoči, da zdaj rešiš in sebe in vse svoje. Ne? Ja, ja. Da ne govorimo o prijateljih pa tako naprej. Ne? Tako da, ja. To je kar prišlo ven, stari, me čisto, me, in nisem depresiven, depresije nisem čutil, čeprav, ko sem bil mlajši, sem imel neke epizode, ampak anksioznost se mi je pojavila prvič v življenju, da čutim nek pritisk v prsih, stari. A ja, to te snobo imaš pol varianta, pol že? Ja, to se mi je zdaj prvič zgodilo, to ob tem epidemiji pa tem, ne, prvič. Da sem prav čisto začelo me neke, a jaz imam korono. Tako da ja. Zanimivo je ta psihofizično, ta odnos med psiho in fiziko. Ne?
Ja, tega bo ful, ne, zdaj, ja, veš, pa stvar, kakor se vse se razvija, ta korona bo enkrat konc, ne. Ja. Ampak ta tesnoba pa strah zna biti, da bo še kar nekaj časa trajal pri ljudeh, ne, in ti kot recimo profesionalni stand-up komik, ne, a veš, boš, a si predstavljaš, da boš spet na filu dvorano, tako kakor si jo še en mesec nazaj? Jaz, v bistvu, mi vsi smo mislili, da bo to TN2, ne? Pol pa je bilo jasno, ok, ne bo TN2, zdaj razmišljamo, ok, bo 2 meseca, ne? Ampak dejansko je 2-3 mesece, kako hoče, to je tudi trenutno razmišljati zelo optimistično, glede na to, da smo vsi vmes postali doktori, ne? Koronavirusa, ne? Vsi smo preposlušali vse živo, prebrali vse živo, pogledali vse videe od Bill Gatesa do, ne vem, tajnostne glavnega strokovnjaka na hrvaški televiziji Nedeljom u 2, taj, kar bil simpatičen, zelo lepo razložil. Tako da, glede na vse te informacije, ki smo jih dobili, je jasno, da bo ta stvar zaznamovala celo leto, ne? In zaradi gospodarske krize, ki sledi, in zaradi tega, ker je v valovih, ne, epidemija ni tako, da zdaj gre pride in zgine in tako. In če pogledaš tole špansko, ne, influenzo, to tisto je pa najbolj grozljiva stvar, kar je lahko vidiš, to lahko daš link na kakšen graf, ko je tako, prvi val je takole in potem je tako drugi val, ki je tako, a ja, ti me ne vidiš. No, ne, glavne, ne, glavne. A je zdaj folk imam tako, ja, ja. Ja, ja. No, drugi val je ene, 3-4-krat višji od prvega. Ne? In potem tretji je malo višji od prvega, ampak ta drugi val je tako. Ne? Kaj bo, ko bo enkrat, ne vem, november, december 2020, to je vprašanje. Tako da, folk je kliknil gore, kaj mislim, da je to comedy podcast. Ja, jebi ga, stari, so se pa zajebali, kaj češ. A veš, če že po medijih skus sam težijo, ja, o koncu sveta deva še pa medva. Ne more, stari, pa ne more se ti v tej situaciji zdaj pogovarjati o ptičih, pa ne vem kaj, ali pa ne vem, o Billu Burru, o Billu Cosby, o Comer Collins. Tako, to je zdaj tako, isto, ko ti priješ, recimo enkrat, ko si stand-up komik, ki samo dela stand-up in padeš v to, da samo o stand-upu razmišljaš, ne. Potem vračaš ful tak, to enkrat Tadej Toš ful lepo opisal, ne. Ti greš v globino, ampak vedno oži si. In potem, če ti to ožino, ne, obrneš tako, je isto, kot če je bil plito, isto razmerje, ali si tak, ne. Torej, ti moraš nekako vedno spremljati to diha z ljudmi kot komik. Ne. Ti moraš vedeti, kaj je med ljudmi aktualno, o čem, ne, kako družba diha. Ne, potem lahko poveš nekaj relevantnega. Če si pa samo komik, ki razmišlja o komediji, potem greš zelo, zelo ezoterično, zelo osko. In ja, to je zdaj stari med folkom, to nimaš kaj, o tem se treba pogovarjati. A ste prijeli, da bi začel joke pisati za folk? Kako misliš joke za folk? Ja, tako provne joke, ja, veš, kakor imaš psa, pa neki, ve. Ne. No, vidiš, pa je to, ne, v bistvu, če gledaš, se ti sta komik, kakor red poveš ljudem to, kar jim gra, ne? Ma niti ne, jaz s tem doživljam kot takega komik. Jaz sem komik, ki pač pove nekaj o svojem življenju, pa kaj se njemu zdi smešno, to sem ja. Ne, sam tukaj glih v tem tvojem letu se je ful vild na začetki, recimo, ko si imel še one ščurke, ki si delal, pa to, ne? Ja. A veš, to je čisto ena druga komedija, kakor pa to, kar zdaj delaš. To je ta oski, ne, ta oski, ko ti začneš, ok, kaj bi sploh lahko še smešnega govoru, pa greš brati neke zanimive fakte, pa prebereš, da ščurki živijo potem, ko jim odtrgaš glavo še nekaj, nekaj časa in potem to je fucking funny in zdaj gremo narediti bit okrog tega. Ampak to je comedians comedy, razumeš, to komiki, kdorkoli od komikov, ki je videl film Leto, je šel, ko sem ga srečal, mi je omenjal ščurke. Stari, kdorkoli od komikov. V Srbiji, na Hrvaškem, vsi ščurk, ne znaš, vsi o tem, zato, ker je to comedians comedy, ne, ampak za ljudi je to tisto, mi smo prišli sem, zdaj gledamo te, jaz imam, ne vem, kredit, ona je me likar pravi, da me bo zapustila, ne, ona pa si misli, okolj tega debila imam dovolj, varal me, prasec, kurva, znaš,
In zdaj tam vidiš enega tipa, ki govori o ščurkih, razumeš? Torej, lahko, mislim, del ljudi si želi, tudi normalni, ne samo komikov, tudi normalnih ljudi si želi, tudi take stvari poslušati, ampak načeloma in generalno je boljše, da nekaj govoriš o življenju kot takem, ki se tiče ljudi. Ja, če si globok komik, ne, tako kot si ti vmes postavil. Stari, nehaj, no, nehaj. Hvala, ti je... E, ko, a te je sram, ali ko, stari, jaz ne nijem pojma, vse vas je kurbe sram, pizdak, ste pol dober, pizdak, pa do vas, ste res dober, vsem je sram, če vam rečem, da ste dober. Jaz sem na začetki val, da ste bili vsi dober, a veš, vsak na svoj način. Sej, lepo od tebe, ne, ampak meni je ena, niti ne nujno, ko gre za me, ne, ampak tudi ta Vesna Mile, ko ima kakšne goste, pa jih začne hvaliti, pa vidiš, da je njim nerodno, pa meni je cringy gledati, razumem, pa tisto, pa zakaj, tako, thanks, stari, cenim, ne, ampak takoj, ko je tega, zelo hitro je tega preveč, razumeš, zelo je tisto, Tako kot zadnjič smo s Papičem pa s Kobalom, ne, sva sedela in smo imeli to debato, ali naj komik kritizira javno karkoli iz svojega področja. Ne, in Boris pravi, da se njemu zdi smiselno to, zato ker kao jaz, če te že pohvalim, ne, jaz ono, kar mi všeč, kar delaš, ali kdorkoli dela od kolegov, pohvalim, lahko pa tudi skritiziram, ne. Ker pač imam to pravico. Ampak meni se zdi predvsej bolj tako priporočljivo, smiselno, da tega ne počnemo. Razumeš? Povej, kar imaš pozitivnega za povedati, v redu, ampak kritizirati pa se ne morem privoči, ker zelo hitro to se obrne. Tako. Ni variant, da to izpade objektivno. Razumeš? Zelo hitro izpade to zavistno, ne vem, ne vem, kakor, ni higienično preprosto, ne. In to je tukaj, se mi zdi, ta neka hvala, v redu je, ne, ampak če jo je hitro preveč, se mi zdi, no. Mislim, drugač tako, ne, kokuš pa, ok, kritizirati, ne. Eno in drugo pove publika, razumeš, eno in drugo dobi publika jasno pove, to je cool, to ni, sicer včasih je publika taka, da ne vem, da si rečeš, ok, v redu, ne strenjam se lih s to publiko, ampak vseeno je, v publika ima to pravico, da to pove, ne, kaj je dobro, ja. Kaj ni, kdo je dobro, kdo ni in tudi, tudi tisto, veš, ko včasih se pojavi debate, kdo je podcenjen, kdo je precenjen, ne. To je tudi tako, mogoče na nek način delno drži, ampak tako, ni tega, ni precenjenih in podcenjenih ljudi. Tisti, ki je precenjen tebi, nekomu drugemu pa ne, nekomu drugemu pa je lih to, kar on rabi. Ne? Isto tako, če nekdo pravi za nekoga, da je podcenjen, zakaj je podcenjen? Je podcenjen, ja, on je ful boljši, pa oni drugi shit ponuja folku, pa je ful uspešen, ta pa ponuja neko vrhunsko stvar, pa ni toliko uspešen. Ja, sam si je kriv. Pomeni, da je dober na osebinskem področju, ni pa dober na poslovnem. Tako da vseeno si je na nek način sam kriv, da se ni zagotovil boljši poslovni uspeh, poslovni model, ne vem, da ni malo tako. Hočem reči, dejansko vsak je tam, kjer si zasluži biti, ne, in ta predcenjenost, podcenjenost, mi je podobna debata, ne, z tem. Mal se smejim, sta star, ne, ker to sva se glih, na zadnjih sva snemala ta intervju, ja? Sva se glih to pogovarjala, kako se ti pred kameram skrivo po eni plati, ne, ja? In pa si rekel, ne, jaz že ne, ampak je Murč od spodi napisal, ja, da si se skrivo pod kamerami, in še en fakt, ne, tudi smo ocenjevali, da bo to par ljudi gledali, stari 2000 nekih folka je to gledali, ta intervju. Pa nisi vzel dobesedno tega, ko sem rekel, no meni bo tega gledal. Joke. Stari, moram se hvaliti, pizda, no, dej, zastup. Ej, moram ti reči, da ja, sem bil presenečen, da folk to gleda v taki meri. Me pa presenetilo tudi to, da se, ko sem šel na nek sestanek z nekim tipom, ki me ni poznal predtem, je dejansko, a spet si prižigaš čik, ha? Ja. Ti ne moreš intervjuvati, spet ljad brez čika. Ma težko, s tabo sem ga nazadnje, kakor sva bila v lokalu, ne, ker te je zeblo. V glavnem s tipom zbil na kavi ali karkoli sestanku. Ja, in je kar nekako sem gotovil, da ker ti daš ime in priimek čez cel ta... kako se reče temu, te sličici na YouTube-u, ko jo daš pred posnetkom. A, thumbnail. Kako? Thumbnail. Thumbnail, ja. No, no, no. Ker ti daš gor ime in priimek,
oni potem, ko te v bistvu, tako kot te googlajo, te YouTubajo, ne, in potem on, marsikdo je vzel tisti posnetek, v smislu, grem pogledat, kdo je sploh ta tip, a veš kaj mislim, izpadajo kot neke sorte, te tvoji videi, ki delaš komiki, na nek način izpadajo kot predstavitveni videi, razumeš? V bistvu pa vsebina pa je čisto nekaj drugega, vsebina je precej taka dva tipa, ki se poznata, meta. Ja, meta, ja, ja. Dva tipa, ki se poznata, se nekaj pogovarjata in bluzita. Tako da ja. Ja. A to veš, za kaj drugač delam na YouTubu, ne? Zakaj? Ja, Google je pač lastnik YouTuba in recimo, če bi to isto stvar delal na Vimeo, bi imel to bistveno manj ogledal. Ne? Ja, je, jasno, jasno. Sej, jaz sem tudi razmišljal, da bi leto dal na Vimeo, ampak je tisto, to prav hočeš povedati, jaz sem umetniška duša, jaz ne bom na YouTube, jaz bom na Vimeo, ker jaz sem umetnik, a razumeš? Ampak je, te dejansko polno ben ne vidi, tako da lahko ga daš na Vimeo ali pa ga daš, ne vem, mami pošlješ, da ga ona malo predalo, tako da isto. Ja. To druga stvar, kakor je pa Facebook video, ne? To pa še ne izkoriščen potencial, ki je ful folka, zdaj visi na Facebooki, ne? Ja. In tam se zdaj druga baza dela, kakor bo tudi neki folka se ime narediš na tem naredil, ki je pa še Instagram zdravo, ne? Ja. Facebook plus Instagram, ista firma. Ja. Da, ja, to je glede tega, no. Ma zanimivo je to, da je v bistvu YouTube je prisoten od leta 2004, ne? Tako kot slovenska komedija skoraj. Tako, ja. Ampak mi, zanimivo je, da je Marko prvi, ki je na nek način se odločil, ok, jaz bom gor nekako obrnil to platformo po svoje. In nekaj konkretnega. Vse najbrž so bili neki poskusi, pa tako naprej. Ampak on je in začel je s tistim bednikom, pa spraševal, kaj se nam zdi folk, pa smo vsi bili tako, ok, v redu, fajn, ti kar delaj. Vsak si mislil tako, ja, ne, ampak potem pa se je izkazalo, da tako kot vsaka stvar, pač evolvira in potem, zdaj si je celo privoščil zadaj črno zadje, ono za zvok, ja. Človek je pričakoval, da je naslednji korak, da lepi ono od jajc gor, ne, pa potem šele ta črna stvar, ne, ampak, ja, in šele zdaj v bistvu tudi jaz nekako razmišljam, mogoče bi, ampak to je toliko, pravim, to neko bluzanje tako v kamero, to je mogoče boljša stvar, ko ti nekako nekaj odpiraš temo, pa se dva pogovarjata, pa stvar nekako teče, pa laufa, veš kaj mislim. Ker če pa imaš samo ti, pa kamera, potem zelo hitro, tako, ne vem, brata, tako da točeš v steno. Ne. Ali pa pljuvaš po vseh, tako ko Marko, to je tudi opcija. Ali pa delaš to, ki delata Brgant pa Papič, ne, kukor imate gosta, pa se pa še norca z njega delata, ga malo zrovsta. Tisti format je tako obupen, ne, to si lahko samo nad vam zmislite, stari, to je tako, ti pridi v našo odajo, predtem te bova pljuvala, pol pa te bova tam napadala z dveh strani, pol pa, ko greš stran, bova te še malo pljuvala, tako da, dej pridi, bodi gost. Prašca sta, A je zabavno? Ja, a folk to gleda? Ja, top shit, stari. Ja, gleda, tako. Ne, sej ko, je tako. Ja, ne, a veš, tako si, recimo, ko si žarjavila že prej omeno, ne, a veš, on si v bistvu bilda publiko tako kot Čuki. Začeli so na mladih ljudeh, pa se te ljudje starajo, pa so še kar feni. In tudi, če gledaš, recimo, Bigfoot mamo, imaš tam v 14-letnic, kukor še kar buldožer poslušajo, ne? Ja. Pa do 40-letnic, ki so pač odraščali s to musko v nekem svojem študentskem obdobju, ne? No, bodmo realni, ni on razmišljal o tem racionalno, on je ponudil svoj humor. Ja, pa pač je padlo to seme na plod na tla. Ki ga je kupil folk star med 12 in 15 in to pove marsikaj o njegovem humorju. A zdaj ga pa še bija malo rosta, Marko. Ja, ni on to šel racionalno delati. On je pač začel, je ponudil najboljšo, kar lahko. In to je pač nekako, so rekli 15-letniki, ja, ti si na naši intelektualni ravni. Tako da, ja, tu je skrivnost Markovega uspeha. V bistvu Marko, ki je kurzal Čaleta Saleta, v bistvu je isti kot Čale Sale, če pogledaš. Ne. Tudi točno, Čale Sale ni ustvaril za tako, on je pač ponudil sebe. In potem je to nekako sprejela tista najmanjša publika, razumeš? Mm-hmm. Ni tako, da on zdaj, prav rekel, je zdaj bom jaz ciljal na mulce. Ne. On je pač ponudil nekaj in potem
zato ker v besedilih ima bazen in otroci imajo radi bazene. Vila in bazen, bazen, ja, ja, to, to, ti si naš. Tako da, ja, vidiš, vidiš. Sam prsten da pi isti kurat, stari, se svoj humor ven mečeš, pa pa neki folka se ga prime, pa jim je kul. Exactly, cool, exactly, točno tako. Pa... Ti nekaj pač sebe ponujaš na nek način in potem, če imaš to srečo, da se ful ljudi noter najde in to... da imajo radi to, kar ti ponujaš, potem si zmagal in več, ko jih je, bolj si zmagal in tako naprej. Ja, imaš prav, ja. In pa pripeljajo svoje prijateljce, le pogled to, to je ful dobro in je tako, ne, ne, ne. In pa brzo zamedati prijateljce, ali pa prijatelje. Enkrat sem zasledil en komentar, ko itak je milijon teh nekih butasti komentarjev pod temi stand-upi, ampak enkrat je, sem prepričal tega Domagoja, hrvaškega komika iz Zagreba, da začne delati nek blog in on je napisal, ne vem, mogoče 3 bloge vse skupaj, ampak pod enim je bil komentar, ej, znaš, kako sem bil razočaran? Jaz sem te videl v studiju smijeha in mislil sem, koji car, jav, koji... I onda sem pozval 4 prijatelja i došli smo te gledati i nisam mogao vjerovati svojim očima. Sve isto, imao si sve isto, pa ne samo iste fore, čak i iste kretnje i iste grimase i sve... Tipu se je čisto zrušil sveta, razumeš? On je pripeljal frende in zdaj je dejansko je očital Domagoju, da tip ima crafted act, razumeš? Da ima izpiljen nastop, to mu je očital, razumeš? Boh ne dej, ne? Ker stand-up je, to prideš to na umu, to na drumu gramo. Ja. Oh, fuck. Vsega imaš. Ej, ti pokažem, kam zdravim radiatorja, sedim. In imam tole obešeno na radiatorju, ki je v bistvu, ne moreš ti tega vidjeti, to je vlažilec zraka. To je fajn imeti, ko je koronavirus, zato ker koronavirus bolj napade, ba je, mislim, mi smo imeli to par mesecev pred virusom, ne? Ampak ba je, da napade bolj, ko ni sluznica navlažena, tako da zdaj, nabavite si to, folgo, ste zdravi. Ali pa mokra brisača na radijator, tako smo často delali. V sosednji sobi pa imamo razlažilec, a štekaš, tukaj imamo vlažilec zraka, v drugi imamo razlažilec. In pa oba dva tu na uro nagasiti, pa kjer bo zmagal. Fak, stari. Ej, tu imam pa še eno stvar, čak, to sem ti hotel pokazati, sem prav pripravil. Tega nisem pripravil, tole pa sem. V roki imam... sesalec ročni, ne, znamke Senkor, ki sem ga kupil pred mimo vrste, ne vem, eno leto nazaj, ali kaj takja, SVC 190B, Hand Vacuum Cleaner, High Suction Performance Wet and Dry Vacuuming. Bilo je znižano, ne vem, iz 35 evrov na, ne vem, 15, neka smešna cena. Ne. In jaz potem rekel, ok, 15 evrov tudi, če zabluzim, ne, v redu, 15 evrov, se nič, in sem ga kupil. In ne sesa pol kurca nič. Kar, ok, ni presenečenje, ampak why the fuck ljudje delajo te stvari, stari? To meni jaz. Zakaj delaš to sranječe? Kaj naj jaz tem zdaj tem naredim? Ne morem nobenom uvaliti, prodati, ker nisem pizda? Razumeš? Ne morem, a bi imel ti to, da ti podarim? Ti kod, povem, da več a priori, a priori ti povem, da ne se sa pol kurca nič, stari. Ne, tako, res, jaz bi z usti pital, če bi dal slavnico, tako bi več posesal. I zdaj, ampak to je, čakaj, vzajem vrneš katel, to je konkretna stvar, stari, pa to je, tako, zres gleda proper, to je, imaš neke nastavke, imaš... Perica. Boš kasneje to vidu, sve vem, ampak gled. To... Ne, čakaj, imam idejo. Pol kurca nič ne dela, stari, nič. Bolji nas kurat za to. Poslušaj, a imaš, ne vem, koliko je 5 evrov za poštnino mora biti? 5 evrov za poštnino, kaj, da vrnem? Kaj? Ne, da naredimo nagradno igro. Nekdo, ki je poslušal do zdaj, bo Perica mu poslal ta sesalnik. Ki ne dela, mislim, ki ne dela brez vede. Ampak je pa od Perice. Ja, to bo folk bolj pomenilo. Ja, dej, povej nek mail, pa ne, ti bo folk pošilo. Ne, ampak stari, jaz nisem se toliko jezen, koliko sem tako, ko bi rekel,
Ne razumem, to je meni absurdno, da delaš neko sranje, ki ne dela, razumeš? Zakaj proizvajati neko sranje, ki ne koristi nič? To mi ni jasno, razumem. Tako kot jaz delam svoje fore, neko sranje, ki ne dela. Dejno, stari. Pa dobro. Ne, sam, stari, videl sem, mislim, slišim te, da si čustven, da? A bi ta čustva lahko preslikal ti v en bit v tem sesavcu in na splošno v postrošniški družbi in da vem, ko še naprej? Mogu bi ga ne s sabo vsak stop. Razumete, stranje ne dela. To, pa se ga znaš upisati, se mi ga zdaj upisal, ne rabiš ga sabo, no, se ni sprop komik. Ampak imaš prav, vidiš, to pa je dobra opaska. Če si čustven tudi do take bedarije, kot je ta sesalec, potem lahko narediš, ti to lahko prodaš, ki ti to čutiš. Jaz dejansko, stari, mene dejansko to bega. Zdaj ne vem, kaj the fuck s tem narediti. Vršt na odpad je tako, a res, kar novo stvar bom vrgu na odpad. Po drugi strani pravim, prodati ne moreš, podariti ne moreš. In zdaj že eno leto tukaj v stanovanju, v katerem je itak vsak centimeter dragocen, stari, mi dela gužo. Ja, ja. Drugač imaš dol... Po koroni imaš na Viči, ne, tam zbirni center, kukor je za te smeti, za ta velike kose odnašati. Ja. Imaš tudi center ponovne uporabe, kukor daš pač kaj stvari, pa folk pol zastojen lahko zame. Ja. Veš, kaj sem razmišljal, kaj bi bilo mogoče uporabno to? Mm. Obstaja ena stvar, ko so dojenčki, mislim... no pa da vidimo, kam boš dojenčka. Kam bom peljal to dojenčko. Ne, dejansko, ti, ko se mu zabaše nos, ne, dejansko imaš neke take cevke, ne? Une pumpice, ja, plave pumpice, mečke, ki lahko sam na zrak, na lastnem telesom to poskušaš ustvariti vakuum, ne? Ali pa priklopiš na sesalec. S tem, da marsikateri sesalec je premočan, tudi če ga daš čisto na malo, kar smo mi delali recimo pri najnem, da smo dali čisto na minimum, ne? Samo še vedno, ko je prišel od žene, oče, ne, ko je vedel, kaj delamo, je rekel, pa vi ste zmešani. Bo možgane vam potegl. Pravi naj hotel klopotati, stari, res je bil tako, kaj vi delate, malega nam se salic priklopili, tako. Ampak dejansko je težko to spraviti ven, ne, in mogoče ta stvar, evo, če kdo rabi, samo se javite, če imate dojenčka, tole, s tem, da ja, ne vem, ko zvono priklopiti v gor, ampak ja, vej. Ma mali zilir traka, pa tve slavnice, pa greba. To bi mogoče, pogojno bila ena taka uporaba. Stari ta sesavc ima več praha, da se jab, kukar pa ga kadarkoli se jab imel. Tudi res. Dej povej, nek nov page imaš, ne? A zga že objavil javno? Mari, zajebal sem se s tistim fullsajta, pa v bistvu še vedno imam prevelike fotke gor, pa bom objavil zdaj se mi zdi neumestno. Kao, vem, da se zaklenim doma, vem, da to, vem, da tretje, ampak jaz imam nov page. A kliknete gor, ker je nov page, ja vem, eni crkujete z razvirusa, ampak jaz imam nov page, tako malo je neumestno. Samo... Ne, mislim to, stari, fora tem, da ne ti folk na un sponsorsk, tam, ko imaš un kontakt form, ne ti piše za te sesavce, pa ja, ne. Pa ga še enkrat še enem. Se več kot 5 evrov ne mora biti poštnina. Ne. Ne. Pod je ti pa gužvo delaš naprej, ali ko? Ja. Dej greva se malo o tebi pogovarjati. Komod, vpraš, kar češ. Ja, torej, tako kot jaz, pač si brez službe, brez namena, brez smisla v tem življenju trenutno, ne? Ampak drugače, s čim si zafilaš pol dan? V bistvu gledam ful stand-upa, berem transkripte, delam svoje transkripte, tuhtam, da bi napisal ful dolg material, ki ga pol po kosih testiral. Vem, da še nisem dost zrel za njega, ker vidim, ko pišem, stari, da se eni niste fore, na eni niste način delam. In ful mi je beden govoriti v kamero, tudi to sem gotovo, stari, da dejansko rabim publiko. Aha. Pa tuhtam, kako bi se dal to nekako narediti, da bi dal, ali da bi folki poslal to, kar imam napisano recimo, ja. Pa ne se oni snemajo na telefon sebe, da mi reaction shote nazaj pošlje ali pa neki, ne vem ko. Aha, zanimivo, pač, zanimivo. Da vem, kako dela material, ali veš, to imam idejo, en komad sem napisal, kakor je tuk cringy, da je fertih, ne. Dej, povej. Ja, ne morem ti ga povedati, tudi nimam besedila tle. Napisal ampak, si komad, ampak nimaš besedila. Ja ne, valjda, da ne. Pa če en kup papirjev imam, lahko da imam tam vso. Je pa lušen kort progression, no. Ok.
Dobro. Tako da to, no, s tem pa kuham vsak dan, ne, pa jem ful, je ful je. Ok, dobro, stari, pa ne jes toliko, no. Ba pizda, s tem si zapolneš ta čustva, ne, to te snobok si upisval, ne. Ja. Dan zjutraj sem prav tuhtil, sem dostal, zjutraj gledam tle čez okno, je šel lepo sneg, a veš, v Ljubljani zdaj super, čivkajo ptički, sem šel plačati položnice in pa je bila ura 10. In to je bilo to. In tako način snijemo za cel dan. Za početim, hvala Bogu, pa Perica pokliče, ja, bi se danes to dobilo, mi jake. Aha. A veš, unok se zdiš stari, itak spim stari že čez dan, pa čez noč, pa vse en spim čist razjeban. Ja. Se pravi, premal se gibam, slabo spim, preveč jem, tako recept stari za to, da crknem v kratke. Tudi brez korone crknem. Tudi brez korone, stari. Fora tem, da prav... Ja, no, dobro, to nam probavo na tep, ampak ja. Daj, probaj, kar, use me. Nema, v redu, je nova tle, folk bo to poslušal, pa se v matru. Fora tem, da, me lahko sem kurc. Fora tem, da ta korona zdaj, ne, je v bistvu isto, ko je bila vojna za naše detke pa babice. Okej. Okay. A samo oni so imeli gostilno odprte, mi imamo pa štrcune, ne. Tam je neka ideja, pa mi je ena ideja, da, a veš, kao od njim je bilo full bad, upišeš vse to, kar se jim je dogajalo, mobilizacija, te pa zločini vse živo, ne? Mi pa ne moramo jeti v štrcuno po šesti, a veš, tako, kao, nam bo pa ne ta zmanjka, bad. Razumem. A si dovolj inspiracijo iz enega takega kratkega zapisa v smislu, kao, oni so se borili za svobodo, tam zmrzevali po ono, mi pa ne moramo doma sedeti na kauču. Iz tega nam je pa bet, ja. Nam je pa mal bet. Iz tega bi rad razvil nek bit, ko je tisto... Ja, sej, dejansko je. Je angle. Ja, sam fora o tem, da pa pride pa ta veščina, ki jo pa pač v dobrem letu še nisem izpopolnil, ne? Ja, to je samo pač treba pol, ko bi rekel, imaš angle, zdaj treba nametati na to, razumeš? Imaš, ne vem, zabil si zdaj, no, uno, steber, zdaj pa moraš, ne vem, metati gor, kaj se meče se, no. Stari, dve strani sem že nametil to v text file, ne? Ja. In tako vsak dan, ker grem čez, stari, vam pomečem, pa spet nekaj novega napišem, pa vam pomečem, tako, feeling imam, kot da ne čez točen, ko bi hotel povedati, veš. Yeah. V bistvu ta odtojenost, tako, ker se dogaja zdaj od družbi, ne, bo tudi sam od sebe se malo oddalil, ki ne vemo čez točen, ko bi hotel, oziroma sam ne čez točen, ko bi hotel, in nekako nima zgodbe, ni tega loka, veš, je sam tako nek, pa še dober rent ni, no. Ja. Yeah. Pa to je ena taka nevarnost, če hočeš tako ful preveč povejati o nekem svetu, razumeš, kakšni smo ljudje, zdaj tu se vidi mi ljudje, mi tako mogoče boljše izhajati iz sebe, razumeš, ker od sebe lahko imaš apsolutno licenco, da govoriš o sebi, ne? Če takoj, ko začneš govoriti o ljudeh in kakšni smo ljudje, kakšni bi mogli biti, tu je že tisto, ok, potem boljše, da res veš, o čem govoriš, ne? Ker drugače ful iskaj, tako, če pa govoriš o sebi, potem je tisto, ok, v redu, sej, dejansko govori o sebi, ne govori o tem, kako naj jaz bi živel ali se obnašal. Tako da, to je vedno dober recept, da ne greš mogoče preširoko, pa pre... Stari, hvala, to je bistvu super. Ja. Smi dal zdaj krmpar idej, kako je, ja. Ker vedno iz svojega sveta lahko prešaltaš potem tudi na splošno, pa ti bo ljudje lažje to vzeli. Če pa začneš v štartu govoriti, oni so taki, mi pa smo taki, mi bi mogli to, imaš tudi to pravico, ne, se Karlin je bolj ko ne samo to počel, ampak dejansko je pol, moraš pa res imati hudo podlago za to, ne, mora res biti pol tisto waterproof to, kar imaš, ne. Tako da, ja. Pri meni je ponoviti tako, da rabim kar nekaj časa, ko se neka taka stvar zgodi, rabi se vsesti in tako naprej, ne, mora vse, tako, veš, mislim, kot mulj na reki, v reki, ko mora nekako dol vse priti in potem, aha, zdaj pa lahko kaj govorim. Tako da bi danes na jutri pa vse včasih prije kakšna fora, ampak načeloma, da bi nekaj daljšega se stavil, ponovaj rabi cajt. Se pravi, Nil je poplavil v Egiptu in čez par mesecev bo pšenica. Ja. Kuk cajta si naredili, recimo, ti pisal en bit? A si delal kak bit več kot en let?
Pa seveda, se veš, ene narediš hitro, pa so hitro narejeni, ene pa narediš tako, da ga narediš, pa ne deluje, pa pustiš, pa pol spet probaš, pa pustiš, pa ne narediš, pa tako, razumeš? Tako da, ja, ene narediš relativno hitro, oziroma zelo hitro so narejeni, druge pa traja, pa jih malo brusiš, pa pustiš po strani, pa spet brusiš, pa ja. Ampak veš, kaj sem razmišljal, recimo tudi brez tega koronavirusa, tokrat je obdobje, ko sem najmanj, kar se stand-upa tiče, aktiven, odkar sem začel. To pomeni, da od novega leta sem imel en stand-up nastop, drugo je bila predstava. Ne? Tako da zdaj še zaradi te karantene in tega prepovedi, dejansko bo zdaj 3 mesece. V 3 mesecih en nastop, to se mi dejansko ni zgodilo. Niti takrat, ko nas je težki menedžiral. V vsakem pogovoru mora biti ena fora na težki, a pa menedžerstvo. Drugače tudi, ko smo se ta prvič pogovarjali, sem rekel, da prvi nastop si imel v klubu študentov občine Koper Ja. in drugi nastop čez eno leto na istem dogodku. To je to. Tako da, ja, ampak ne, stari, taj kar hard, ne? A imaš kaj treme, boš stopil na oder, da boš malo zarustan? Vsi bomo zarustani, to je brez dvoma, ne? Seveda bomo zarustani, ampak ja, vej, bomo pa toliko raje šli gor, ne? Toliko bolj pogrešaš pol to, ne? Tako da ja. Stari, zdaj ti open mic-i, vsi, ki jih delajo, in desetka, in valič, in ne vem, kako se živo. Kaj? To bo po... Ja, to Online open bo... mic je to, ve. Jebeš, ne, online to je drugo, ampak pol ti pravim, kakor bo spet pred folkem, živo publiko, ne? Ja. To boš... Tebe bo spet nazaj prijel, ne, in tudi ostale, tako gremo pred publiko in folk bo dobil za tistih par evrov vstopnine vrhunske performerje, ne? Ja, nekako, mislim, zdaj sledi ta neka gospodarska kriza, ne, in v tej krizi naj bi se to pol poznalo na desetke ali pa na splošno klubski ceni kot plus, zato ker je cenejše, ne, stand-up je cenejši kot teater. In zdaj vprašanje, koliko ljudi bo pripravljeno plačati 15, 17, 20 evrov za karto, medtem ko pa 7, 8 pa bojo dali, razumeš? Tako da ja, zna v bistvu to tu klubska scena prosperira. Saj ne veš, kako bo, ampak ja. Saj, na nek način tudi mi smo naredili preboj z stand-upom leta 2007-2008, ker smo bili poceni, zdaj, a razumeš? Mi smo bili dirt cheap takrat v primerjavi z marsičem drugim in zaradi tega je tudi prišel preboj. Tako da ja. Ja, pa humor je ful pomembno, veš, da se folk spet začne smejati, ne, da smo skupaj, ne, ker ta moment, ko ga v bistvu komik na odru ustvarja, je to, da povezuješ publiko, ne. Ja. Veš, in ta moment je v bistvu ful zdravilen lahko po tej pizdari, ko bo tudi za družbo, no. Seveda. Ne, potreba bo, vsekakor potreba bo. Ljudje si potreba po teh nekih kulturnih vsebinah bo pri ljudeh prisotna. Samo to se bo malo teplo z kupno močjo, ne, ker nekdo, ki mu je zdaj vse propadlo, pa ni delal, pa ne vem. Pa tudi jaz sem bil star, jaz sem bil od trenutka, ko, ja, Jo, aha, ja. cimra imaš tam. Cimra imam, ja, je Ja. ful previdna, veš, nekaj deva ven s pečice, pa itak nave, da se na mikrofon snijam, sploh ne loviti iz ga pol Ja. pleha. Jaz Ja, sem sorry. tudi že sprožil postopek zaprtja SP-ja, razumeš? In potem so prišli končno ven s tem, kar naj bi že zdavnaj, da bojo vseeno nekako SP-jem tudi nekaj priznali oziroma vsaj odpisali te prispevke. In pol sem pa kar nehal sredi postopka, razumeš? Tako Ma, jaz da. sem postopek zaključil, tako da nisem več samozaposlen v kulturi. Aha, si zaprl. Da. In si na zavodu zdaj. Nisem še, ker nimam pojma, še nikoli nisem bil na zavodu. Ti si bil kdaj na zavodu? Čakaj, jaz spomnim. Enkrat sem bil, čakaj, mislim, da je bilo glih tisto obdobje, ja, tako, ko smo komikaze razpadli, pa ko smo prekinuli. Ja, mislim, da sem bil ne, par mesecev, ne vem, ampak zelo kmalo sem pol dobil to službo v Rutarju, pa sem pol delal tam. Ampak ja, enkrat sem zaprosil za socialno pomoč, mislim, da je bilo leto 2009 poleti. Mislim, da sem dobil nekih 200 evrov socialne pomoči, ker sem ostal brez, tako, brez nastopov, ni bilo težko, tam bil z Magnifikom na Poljskem,
Mi smo ono veliko, ki je what the fuck zdaj delati, ne, sploh obeta se, zdaj je junij, obeta se še dva nastopa do septembra, oktobra, razumeš, drugih prihodkov nimam, službe nimam. Tako da, ja, tisto je bilo zame finančno, poletje 2009 je bilo, se mi zdi, tisto je bil absolutni finančno dno, ne. Ampak nisem pa bil dolgo, če sem bil na zavodu, se niti ne spomnim, pa nisem pa bil dolgo, zelo hitro sem pol si našel službo, pa začneš nekaj delati, stari, mislim, dokler si fizično sposoben, ne, vedno se najde delo, tu če imaš. To itak, stari. Sam pač dejansko jaz uživam v tej fotografiji, to je moj primarni del, ne? In mi je cool, pa bi to še delo naprej. Ampak ne vem, še dajmo pustiti čas, da vidimo, kako se ta korona izpoje, pa kdaj se folk vrne pol spet nazaj. Ker materiale pa folk rabi, veš, recimo za neke naročnike, ki sem delal pred leti, ne, zdaj besno rabijo fotke, ker valjda prodajajo razne stvari, ne, in rabijo pač fotomateriale, ki so jih valjda založili, zgubili in zdaj, a imaš v arhivi, itak, da imam. In pa jim to talam te fotke v upanju, da bomo kdaj še kje sodelovali, ne. Ampak le, bomo že. Kaj pa, kakšna punca, stari? Ma to samski, sem samski. Noče biti Ma kot ja. tvoja mama, ne? Ali pa Ma, vsak, ali pa stari. vsaka, ali pa vsaka mama. Ampak, Ne, dejansko mi ne težijo nič doma, no, ni tako, res. kaj prešere, ne. Pač vejo, da sem tako bolj svoboden umetnik bil in pač neke stabilnosti morebiti bi jo rabil, ne, sam, ne vem, če sem pripravljen, no, morebiti še nisem dozorel čisto. Star sem že dosti, sam zrel pa ne, po moje, no. Ja, daj vprašaj Murča, mogoče on ti lahko zrihta kakšno. Ja, te stari unku jih mur znuca, stari, tisti je katastrofa, le, ja, veš, kak Ne, je pa un. neko jih mor znuca. Kojih mor znuca. Ne, sem mislil, mogoče pozna kakšno, ne vem, ki išče enega takega postavnega rdeče lasca. Definitivno, stari. Koliko si ti star zdaj? Čakaj, da tu tam 35, full. 35, stari. Full. To je kar, jaz sem mislil, da si mlajši. Ja, se vem, da izgledam mlajši, ja, zihar s tem rdečem frisom, ampak ja. Malo spominjaš na onega iz Game of Thrones, oni kaže, Tormundson, zdaj na pamet govorim, sem si kar zmislil, da je prejmek izveni približno skandinavsko. A veš, kjer mislim? Ne, ker nisem kol gledal tega, stari. In valjda, čim pižama, ki me napoveduje ta na weather, me rostata s tem Game of Thrones, nekimi junaki, pa jaz sploh ne vem, kdo so to. No. Morbi ti bom zdaj Najbrž pogledal. A se mislim na splača istega. gledati? Najbrž mislim na istega. Mogoče te splača ubrati njegov imidž. A veš, kaj mislim? Da si malo več čupe pustiš, pa malo mrko gledaš, tako ko hodiš v krog, si malo bolj tak. Pa mogoče, a veš, kaj mislim? Na to foro. Imaš čupe pa tudi kurat, stari lasje so mi začeli na polno izpadati zdaj. Tle od spred se že rečejo, pa tle gor gre počas do odzadi in se prav reč. Pri strani vse v redu, po sredin gor se pa red začel. Po moje ta stres, pa sivit sem še dodatno začel. Ja, mogoče pa tudi 35 let star. Eto kurac. Stari, glej to, isto, nema, a ja, ne moreš vedeti. Da vidim, ampak si predstavljam, se ste bili že Ma dosti ne, stari, blizu. to je tisto, višek testosterona pa je, ampak ja, lej, ja, mislim, da je to povezano bolj z tem, da nisi več mlad, stari. Znaš, jaz sem enega sošolca, ki je tam pri 17 začel že počasi izgubljati. Buljo Bašić. Tako Sam, da. a veš, brat recimo, ne, ki je 10 let starejši od mene, ali pa oče, ima ta, bi rekel, zdaj kar več lasku pa jaz. Aha. Ja, ampak hočem reči, če si enkrat 35, niti ne moreš več računati nekje. Bolj srečen, da jih nisi začel izgubljati pri 20-ih, to hočem reči. Če bi ga, kar je. Veš kaj, samo z meni se zdi vedno tisto, kar imaš, tari, koliko las imaš. Ne pa da vlečeš zunaj, tako zunaj strnih pokrivaš. Lahko bi Trumpa vsekal, on je oranžno fris, jaz rdeč, Ne, on ima fake rdeče lase, jaz imam še originalne. jaz imam zdaj v te naše kolege v glavi, imam Slakonjo v glavi, pa Bizovičarja, pa Ranca, Babiča, vsi trije neki vlečejo iz ne vem kje, pa neki tu malo, tako stali, ne, lej to, imaš kar imaš, gotovo, razumeš?
Če nekaj vlečeš čez, ne, ti ne zaupam, kar nekaj si mi sumljiv, razumeš? Kar nekaj tako neki. Ja. Tukaj se pozna, stari, jaz sem ne leto komedij, ti naš kolegi, tako babič, mislim, da sem dvakrat videl sploh nastopati, ja. Une pa še enkolik si jih naštevil. Ampak ja, te tvoji kolegi. Daj šti spet kaj na televiziji? Ne, sem ful v stiku. Z Rancom se sicer poznal že 100 let, ja, to je res, ja, ampak slišiva se enkrat na leto, pa malo se smejiva, pa pol odloživa. Kaj si rekel? Kdaj boš spet na televiziji? Ne imam pojma, star, jaz pa televizija sta dva različna svetova, to je tako, zelo, zelo se to zgodi sporadično in zelo tako, bi rekel, na, spontano, ne vnaprej določeno, ni. Enim televizija očitno ni bila usvojena, sej če pogledaš tudi Tin, ne, človek, ki se je toliko vedno gnal, ne, hecam to, da v mojem rostu je Tin mene zajebalo, je rekel, kao nikoli ga ni poklicala nekaj TV3, nikoli RTV, nikoli Paprika TV, Paradise TV, noben ga ni poklical, je pa prišel klic z Rutarja, ampak če pogledaš Tinovo zgodbo, isto tako nekako, tudi Tinu se nikoli TV ni posrečil na nek način, ne. Pa tudi Pižami nekako ne, vsaj v nekem bolj večjem obsegu, ne. Tako da enim TV pač ni toliko usvojen, kar je tudi cool, razumeš mi. Pač, če ti lahko živiš brez tega, je tudi cool. Seveda je pa prinašal pa tako precej. Ja, sam sklih pižamo v menu. Vse pižame je bil vmes kar vroča roba. Tudi, ki je Viktor je povezval, je šlo malo nas dopala. Ja, staj, ampak ne, to so, ti ful moraš šlo ločiti te, pisa, že več kot uro se pogovarjava, hej. Ja, jebi ga. Bo zaključila počasi. Lahko, sam tok še stari prek si ti na omeno. Stari Tin pa fucking dela kužval, ne, in posta ja. Stari na social medijih in ne, tam so hvala, mladi, tam tin je on ej, tin je, in dela. Tin je tako, mi ga radi zafrkavamo pa vse to, pa včasih mar se kaj tudi očitamo, tako, ampak Tin je človek, ki je za moje pojme najbolj zaslužen za celo to stvar, ki se je zgodila s stand-upom. Daleč najbolj zaslužen. Zato, ker je zelo, zelo tak povezovalen je, v smislu, da govorim z nekimi ljudmi, ki so zunaj, ki niso komiki. Ne? On je tisti, ki je veliko ljudi teh nekako upeljal noter in Zalukarja in marsi koga drugega. On je marsi kjera vrata odprl tako... Preprosto je tak, Bučar mu je dal vzdevek Mingo, ne. Ne vem zakaj, ampak ta vzdevek mu ful paše v smislu minglanja. On zelo dobro mingla, ne, zelo je tak prijeten pa vse. In potem je on, pa tudi ogromno krat je šel delati nekaj, kar, pa pustimo oni 777 pa te bedereje, ampak on je marsikdaj se sam javil, da gre gor kot prvi. Sam se javil, da povezuje. Sam, on je prav bil tisto I'm gonna take the bullet guy. Ne? On je bil tisti, ko je kao tako, vedno je tisto ponudil se, da bo canon meet, a razumeš? Zato, ker je vedno nekako imel v glavi, da če to naredim, če si otežim stvar, bom lažje napredoval. Ne? Torej, on, njemu je vedno bilo, jaz hočem napredovati, hočem biti boljši iz leta v leto, tako. Jaz pa nikoli nisem imel tega pristopa. Meni se je zdelo, da vse najboljše, kar sem imel zapovedal, sem že ti povedal. Ti si bil pametnik, ne? Ne. Meni se je zdelo tisto, oh fuck, jaz sem že povedal vse, kar sem imel zapovedal. To je folk bi mogel ono spoznati, kar sem že prej povedal, zdaj to, kar bo novo delal, bom lih toliko, da nekaj naredim. On pa je kao, jaz bom se izboljšoval, jaz bom vedno boljši. In ja, on je naredil res vse skozi je garal in zdaj, ko je dobil otroka, da se malo ostavil. Ampak predtem je pa v bistvu neverjetno tako. Mislim pa veš tudi s težki tam, ko sta Panč delala, ne? Ja. To sicer poznamo se zgodbe, znaš bi ti več povedati. Ja. Veš, te svetovne komike, ki je vozil v Slovenijo, da smo spoznali, mislim, da je naša publika videla, kako to dejansko delajo ljudje, ko pač imajo več priložnosti pilt materiali in so na svetovnih lestvicah visoko, ne? Veš, ja. To kapa dol, stari. In tudi ti 777, ne? Tisti ja. Je kar dober projekt, drugače, tako gledaš. Ja.
Mislim, meni je všeč. Tako da, folk, bom našnimo link od spodi, da se gre lahko še tist pogledat. Meni se ti zdi, da to projekt, ki je tako smišljen, predvsem zato, ker Tin je dovolj pameten, da ve, da to mediji zagrabijo, razumeš? Ja. Ker deluje ful tako, wow. Ne? Že, ko prebereš, deluje wow. Ne? Ampak dejansko z samim, ko bi rekel, sam podvig, pa tako lahko izpelješ. Jaz v bistvu lahko rekel, grem delati v sedmih, pa bom že izpeljal nekje v nekem XY, na nekem XY mičkenem modru bom govoril francosko polomljeno, čeprav v življenju nisem govoril. Ampak veš kaj hočeš, noben ti ne sveti zraven z lučko, da vidi, aha, tako je pa izpadel ta nastop, razumeš? To pomembno je samo, ker mediji itak berejo, mislim, gre samo za naslove, za to osnovno informacijo, to pomeni, če daš. Če jaz jutri se spomnim projekta, da bom šel delati, ne vem, stand-up pod vodo, ne? To bo mediji zagrabili. Ja? Prvi stand-up pod vodo, ne vem, zdaj govorim bedarije, ampak veš, kaj hočem reči, ker je frapantna. Zdaj, kako bom pa jaz izpeljal in koliko bo uspešno tam in tako naprej, koliko je to cool izpadlo, to pa je že druga stvar. Ne? Tako da meni je marsikaj, kar je Tin naredil drugače, ful bolj fascinantno. Pravim, te neke malenkosti, ko smo res začenjali, pa smo bili v Gromki, pa zdaj jaz ono, kao, kdo gre prvi? Jaz gledam stran, star, jaz nočem iti prvi gor, razumeš? No, jaz sem delam neumnega, jaz sem tako, kao v smislu. In Tin je vedno pristal na to. Zavestno je šel nekako ko bi rekel, zavestno se je odločil na takih malj, ko ni medijev zraven, ko ni nobenega, ko ni da bo zdaj nekdo rekel, bravo, care, ne vem kaj, ampak vsi drugi so kao, oh, fuck, še dobro, da je ta budala šla, da je meni treba, razumem. To je tisto, kar jaz pretimno futbol cenim. Ne? In tako si rekel, zaradi tega je dober, stari. Ja, sej, tako, če pogledaš v njih posnetek, kje to Louis C.K. pove, mislim, da je večkrat to povedal, da je on v bistvu marsikdaj sebe zajebal tako, da je vzel closing bit in si ga dal na začetek, zato da nimaš čim končati dobro. Ne? Ker itak vemo vsi, da je ful pomembno dobro končati, ne? Ampak on se je ponovadi na ta način samega sebe zaklal, da je ta zadnji bit povedal na začetku in potem, oh fuck, ne zdaj nimam nič, zdaj mogu je iz unga obstoječega švoh pred zadnjega bita nekaj narediti, da razumeš, da imaš čim zaključiti nekako. Tako da ja, tudi če si otežiš stvar, to se ti obrestuje, absolutno. Ja. Samo jaz si nekako. Stari, ta posnetek drugač gledam enkrat na 2 meseca, ga imam prav noter v koledari, ker ga gledam še preden sem začel nastopati, sem ga že videl in mi je ful dobro, stari, kako vsake 2 meseca ga drugač vidim. Ja. Veš, ta rast na začetku je kar tako zanimiv hitra, ampak zdaj imam pa feeling tako, da govorim iste fore že. Sej, to mislim, se nisem iste fore, sam tako isti način je, pa tako sam sebi grem že malo na živce. Ne, ja, stari, samo tvojih for, tvojega materiala, pa tako naprej od marsikoga drugega, to širša publika ne pozna. Ti moraš tako, dokler ni tistega, da nekaj posnameš, pa daš ven, pa to res pozna, ne vem, če govorimo za Slovenijo, ne vem. 100 000 ljudi, do takrat se nimaš kaj obrinjati s tem, da je nekaj staro ali pa znucano. Če ti to čutiš. Enega, ko pa ne čutiš več, ko je to neka preparirana žival, pol pa itak, pol pa lahko se posloviš, tudi če nisi dal ven. Gre se predvsem to, kar čutiš. Ne? Ja. In to zadnjič, stari, sam še to, no, en nastop smo imeli, čez dan se mi je zgodila neka stvar, ko kar sem sam zgodbo okvirno napisal, imel sem 3 panče vse skup. Imel sem pa nastavke, ki sem rekel, probu na odri, ne? Ja. In je fucking delal stari košus, mislim tako, za moje razmere je delal dober, ne? Je bilo nekaj smeha pa to. In pa sem probil še enkrat ist material, brez teh čustv, ja. In ni polom. Delal. Ja, polom, stari, tišina v publik, fertih. Gremo na un material, kakor vem, da se saj folk malo nasmeja, veš, da ne zagonujem čist naslednjem komiku publike. Ne? Ampak je zanimivo, koliko so ta čustva pomembna. Ne? Absolutno, absolutno. Ne? Ljudje, tudi ko recimo z Alešem imava predstavo, ne? Pa jo izvajamo, pa imava tako scenarij, potem začnemo malo improvizirati in malo drugače doživljati, ker je improvizacija in ljudje takoj zaznajo to, da to ni. Prav čutiš, da so zaznali, da to ni scripted, ne? Da je to zdaj, da se zajebava na odru. Prav začutijo to in tako je stvar ful bolj živa, tako je to, tako da ja,
folk začuti tisto, kar ti čutiš, in obratno. Ne. Ja. A zaključiva tem... tukaj. Deva, Uro deva, pa deset se pogovarjava, stari. Ma dobro, se bom zrezal, nič nam rezal, danes je bilo dobro celo. Ja, ma vraga je bilo dobro, vlasa dolgočasna, ko... ampak se je lej. V bistvu ja, to klikne folk, ko ga zanimajo te stvari, I guess. Ja, lej, pa se bomo videli, če bo kaj ogledal. Veš, kaj lahko prvič naredimo? Like, share, subscribe, to zmer pozabim reči. Ja. In to sem videl, stari, mi par folke rekli, zakaj ne rečeš, da se ne naročijo na tvoj kanal? Naročite se, pa Perica ima tudi kanal, tudi se naročite, pa lajkite, pa šerite. Naročite se na kanal od Pušnika, tip je legenda, je ful pridem, ja. ful redno objavlja, ful se mu da, zaenkrat še vedno, čeprav je že 35 let star in to bo počasno, je samo dobro, da je bo šlo. Ampak ja, naročite se, tako da, dejte se naročitno. Pa pete pogledati, od Perice stvari, ko ki bom dal gor vpis, tole Slovenci in pol, pa ne vem, kdaj bo to stari pol, poletje, jesen naslednja predstava, ali ko? Ne vem. Mislim, ta vaša publika je glih tam, a veš, v tem kriznem koronskem območju, ne? Jasno, bomo vedeli, najbrž. jaz mislim, da maj lahko pozabimo, kar se teh stvari tiče na splošno nastopov. Jaz mislim, da maj zagotovo, mogoče tudi juni itak mrtev, juli približno tudi, razen nekih festivalčkov pa tako, ampak pol pa, kakšen bo tisti drugi val, bomo videli, ne? Ampak načeloma ja, tam druga polovica poletja, jaz računam, da začnemo spet kaj delati. Cool. A jih še pozdravva, folk, v kamero. Ajde. Adio. Fan bote, srečno. Čau.